Spoštovane dame in gospodje, Eko Trip 14. januar 2020, tukaj vidimo muzej 25. maja, ki ga nekateri še danes objekujejo. Ko pa pogledamo dol, pa vidimo dejanski odnos do tega, in če se že tu grejo ljudje neke nostalgije, potem naj vse skrbijo za snažnost, ker drugače vse to spominja na tisto, ja, imeli bi, delali pa ne bi. Torej, če je že, potem veselo na delo. Jaz bom tu sedaj tole očistil, kot je treba. Drugače pa najdemo na vsakem koraku človeško nesnago in to nam mora biti problem. Zamenjajmo škodljiv človeški egotrip s koristnim naravnim ekotripom in naj se zgodi takoj. Amen.